Nadaljujemo pa v galeriji Krka, kjer tokratna razstava likovnih del prikazuje vzdušje časa, v katerem se je v Novem mestu začela razvijati tovarna zdravil Krka. Gre za izbor del, katerih nastanek sega v prvo polovico 50-ih, večinoma v leto 1954 in katerih avtori so povezani z Novim mestom ter Dolenjsko. Na razstavi z naslovom Začetek 50-ih let vidimo dela Bogdana Borčiča, Zorana Ditka, Božidarja Jakca, Franceta Kralja, Toneta Kralja, Vladimirja Lamuta, Izidorja Moleta in Marjana Mušiča. To je bil en zelo neverjeten čas, če ga v svetovnem merilu gledamo, se je od takrat do danes toliko stvari spremenil kot v stoletjih prej nazaj, ne pa v umetnosti. Umetnost je pa recimo na nek način ohranila svoj čas, svoj izraz. Razstavo je pripravilo Kulturno-umetniško društvo Krka v sodelovanju z Dolenjskim muzejem in galerijo Božidar Jakac. Razlog za ta umetniški projekt pa je, da se skozi slikarsko razstavo, ki seveda to omogoča, vrnemo nazaj na sam začetek v letu 54 in zato smo v večini izbrali avtorje in njihova dela, ki so tako ali drugače povezana z Novim mestom in z Dolenjsko. Večina del je iz leta 54, nekaj tudi iz 2 in 3. Dolenjska prestolnica in njeni najbolj vidni elementi so sicer pogosto del raznih umetniških del. Novo mesto je pravzaprav vedno atraktivno. Ali je realistično ali nerealistično, vedno ima svojo Krko, ima svoj breg, ima svoje atraktivne cerkve, ima atraktivne ambijente in mislim, da bo to ostalo tudi naprej. Umetniki, ki so ustvarjali v 50-ih letih prejšnjega stoletja, so hkrati navdihnili številne generacije ustvarjalcev, ki so kasneje opozorili nase. Kulturno-umetniško društvo Krka pa je bilo ustanovljeno že leta 1971. V povprečju pripravimo več kot 50 dogodkov vsako leto, kar pomeni v povprečju dogodek na teden in srčno upamo, da pravzaprav približujemo kulturo tako zaposlenim oziroma združujemo okolje, umetnike in pa krkaše in krkašice seveda. Razstava Začetek 50-ih let bo v Novomeški galeriji Krka na ogled do 31. maja.